Auto disco grupa je 15 minut zadaj. Grupeto si trova 15 minuti dietro di noi. Takole, tudi danes izredno zasedanje. Ja, pozdravljen, Matej. Živa. Danes smo malenkost bolj preširne volje, kot smo bili včeri, ne? Ne, jaz sem imel kar danes malo več moči na kolesu, ko sem šel. Včer sem za slabo pelo, danes pa dober. Pa včeri si se... Na televiziji gledam vpliv na to. Pa včeri si se pritoževal nad tem, da komentatorji rečejo, da ti dres da dodatno energijo, tebi pa je danes tur dal dodatno energijo, ali kaj? Ja, tako malo bolj z veselom se peleš, ne. Ja, si še bolj pritiskal na pedala. Res je tudi, da sem šel včer kao hitro, ne, kao. Danes pa počas, in potem, če greš počas, nimaš občutka, koliko se resnici zanača, ne. Ko ga pa pohodeš, pa vidiš, kakšna rupa si. Ja. Se veš, kako je to, ne. Ja, za trenutek danes je... Tade je že delal take grimase, da nas je mogoče lahko v enem trenutku skrbelo. Ali misliš, da je šlo za to, kar si ti napisal, da tako igra, da je že vidno, da igra? Mene je strašno skrbel, celo noč sem slabo spal. Sem malo pritiraval, ampak res me je skrbel, no. Kako se bo danes odvila ta etapa. In ja, tudi ni deloval zelo suvereno, no, se mi zdi. Ne vem, je bil dočer še malo prestrašen. Parkrat sem dobil občutek, da je majčkan zgubil zadnje kolo od Vingegorja za, ne vem, pol metra, ne, dosti več. To stresanje rok, predvsem pa spust, ne, iz, kaj že ta, Turmaleja. Turmaleja. Tam je pa res ni deloval v redu, tako kot že včeraj, no, v bistvu. No, ne vem, a ga res toliko skrbi to za pestje, ali še išče ta prav občutek. Ker tam me malo skrbel, ker je pač za vseh ovinkov mogel pospešovati in je kar dosti več energije porabo. Ampak se mislim, da si tudi opazil, da je pa res šel kar hitro, ne, tam Vingegor, tako da... Ja, presenetljivo hitro. Ja. Presenetljivo hitro za Vingegorja, ne? Mislim. Kot da bi mu gorelo za petami, ne? Ja, pa če se mogoče, če se vrneva nazaj, ne, torej v bistvu Wout van Aert je ponovno bil v pobegu dneva. In v bistvu so danes je v bistvu Jumbo Visma načeloma lahko rečeva, da odkrila svoje karte oziroma odkrito šla v etapo svojim dirkanjem. Ne. Že v bistvu kar hitro se je pokazalo, kakšni so njihovi nameni, sploh ko je spredaj na čelu pobega bil Van Aert, pa tudi zadaj so se oni postavili na v ospredje in narekovali tempo. Ne. V bistvu se je samo čakalo, koliko kilometrov do konca se bo zgodil napad. Ali ti nisi dobil takega občutka? Ja, sem. Jaz mislim, da je Jumbo Visma dirkala danes genialno. Van Aertu so spravili naprej. V nekem trenutku je bilo kar smešno, ko je začel... kdo je zadaj začel narekovati s tempo? Laporte. Obenem ga je začel pa takrat v obežni skupini točiti Van Aert, ne, in je v bistvu zgledal, kot je drugega lovita, ampak to se mi je zdelo odlično, ne, z vidika Jumbo Visme. Če so pač verjeli, da lahko danes dokončno umorijo Pogačarja, mogoče že na Turmaleju, in če bi se to zgodili tam, potem, tako kot je Pogačar rekel, izjave bi lahko spakirali kufre in šli domov, ne. Enostavno so ga tam začeli tako točiti, da če bi prezgodaj ujel, jim ne bi Van Aert nič koristil, tako pa je šel naprej. In potem na tem spustu Turmaleja tudi čist razumem, zakaj je Vingegor hotel tam dejansko razliko narediti. Ne? Namreč, če bi on tam naredil razliko do Pogačarja, ujel Van Aerta in da bi ga potem skupaj peglala v cilj
je s Pogačarjem konca, ne? Da ga ne bi bilo nikjera. Ne? Ampak, evo, ni spustil in se je zvlekel. Mislim, da je bila tam najbolj kritična točka. No? Ja, v bistvu je, če greva že do tistih kilometrov, ko je v bistvu Van Aert vleko celotno to skupino fantov, ki so ostali poleg Jonasa in Tadeja, je v bistvu tam skoraj da minuto sam pridobil proti pelotonu, ki ga je zadaj vseeno lovil. Ne? Fantje od UAE-a se vseeno niso ustavili, takrat, ko so odpadli na Tourmaleu, čeprav je tudi to ta skupinski, mislim, tam ko so ga začeli iz Jumbo Visme navijati tisti tempo in so v bistvu vsi ostali zgledali, kot da so se ostavili na Tourmaleu. Ne? Mislim, tisto je bilo kar epsko. Tam je zraven držal kdo, Tadej, pa še Jai Hindley nekaj časa. Ja. Ja, pač tisto je bilo. Mislim, predvsem me spet presenetilo, da če se vrnemo nazaj na tiste prve štiri etape, ne vem, fante iz UAE-a očitno niso tako dobro pripravljeni, ali kaj se je tukaj danes zgodilo, no? Mislim, ne vem. Ja, jaz mislim, da so se razkazovali v tistih dveh etapah, ko dejansko še ni šlo zares, med tem, ko so pri umbovizmi pač počivali. Majmo se ti, kdaj sploh se pa kusa opazil prve dva, tri, štiri dni. Ne. Zdaj pa na lepem blesti, je ključen mož. Danes, če bi vedel, kakšen bo dejansko razplet, če bi pri umbovizmi vedel, da Pogačar ni za nič, tako kot je bil včeraj, potem je bilo najbolj bolj pametno, da bi kus pripelal v Vingegorja in Pogačarja še čez Tourmalet, pa potem narekoval tempo še na ta zadnj klanska, zmer pozabim, kako se imenuje, kaj je že, kotre je kombask. Ampak pač niso vedeli, ne? Tako da še enkrat mislim, da bila to odlična taktika. Ja, če se pa vrnava na obe ekipi, pa če jaz mislim, da je Jumbo Visma pametno dirkala na začetku, kot so UAE Emirates, ne vem, so mogoče dejansko že mečkano trujanje, ali so pa enostavno kolektivno slabši od Jumbo Visma. Ja, ampak v enem trenutku se bodo mogli vzeti v roke, ne? Zaradi tega, ker ponovno bom uporabil to tvojo oziroma klasično frazo, tur je še dolg, ne? Še ogromno etap, ki so veliko, veliko teže, jih čakajo. In pač ja, mislim, da si ne morajo privoščiti ravno tega. Zdaj pač tukaj so oni na udaru, zaradi tega, ker smo danes še enkrat dobili potrdilo, da se bosta samo Tadej in Jonas udarila za zmago, vsi ostali bodo res dirkali za tretje mesto in tu je trenutno v najboljšem položaju Jai Hindley, vsi ostali pa so potem že po 3 minute zadaj ali pa 4 ali pa več. Je pa res, no, resnici na ljubo, sej ko je kus pohodil, pa so sami ostali, sej tudi Vingegor ni imel nevem koliko pomočnikov, pač imel je kusa, ne? Pa Van Aert, ki je šel prej v bek. Ok. Tako da ni bilo zdaj, da bi bila Jumbo Visma tam še, ne vem, tako rekoč kompletna, ko ne bi bilo več UAE Emirates. To je vsem treba priznati, ne. Zdaj za kusa smo vedeli, da je najbrž boljši od vseh Pogačarjevih pomočnikov z izjemo, mogoče Adama Jajca, ki je pa tudi problematičen, ne, ko se enkrat zdirka 3 tedne. Za Van Aerta pa pač vemo, da je nevreten. Ja. Tudi glede na to, kako dirkata, mislim, da vse ni bilo tiha maša na tistih večerjah, ne? Da vse niso totalno skregani, kot se je to napihval, pa kot smo tudi mi že mečkan. Ne verjel, ker jaz nisem nikoli verjel. Ker mogoče smo si želeli, ne? Ampak, ja, bolj smo si želeli, da bi bilo tako. Ja, točno to. Ja, in potem v bistvu mislim,
dobeden ni vedel, kaj točno bo danes. Ne? Ali se bo ponovil včerajšnji scenarij, ali se bosta pripeljala skupaj do cilja, pa se pač udarila v tistem šprintu za bonifikacijske sekunde, ali kaj točno se bo zgodilo. Ne? Tako da tam, ko je napadl Tadej in se v enem trenutku mogoče ni še toliko začela poznati razlika, sem mogoče mislil, da ok, zdaj ta napad je bil, zdaj ga bo na tempo dobil nazaj, ne? Jonas pa pač kaj bo potem, bomo videli, ne? Potem pa v enem trenutku se je pa videlo, da Jonasa krivi, da dela grimase in da je pač razlika vedno večja, čeprav mogoče na grafiki ni bila takšna, ampak ko je pokazalo kamero oziroma ko je pokazalo, koliko sta narazen, se je vedlo, da gre za več kot 6 ali pa 8 sekund, koliko je takrat kazala grafika. Jaz sem potem posnetek videl nekje na Instagramu, nekje, ko je Pogačar pohodil, ampak to je res pohodil, tako da pač, ne vem, mislim, to je bilo noro, ne, in potem še zadaj so nekaj zažgala, ne, nek dim je bil in je zgledal, kada je to pač zadaj eksplodiral za njim nekaj, kada je on eksplodiral lih v tistem trenutku, tako res dober timing. Ampak mislim, tudi on je grozen zgledal, ne, ker je šel res prek sebe očitno in isto Vingegor in edin pač nekaj časa je bila razlika relativno majhna, ne, ampak Pogačar je potem dlje vzdržal kot Vingegor, se mi zdi, ko sta enkrat začela. Ne. In ja, potem se je razlika naredila in konc in evo, spet me je presenetil to, ker jaz sem bil prepričan, da se bo tukaj na neke sekunde dirkal pa na konc na bonifikacije, ampak ja, včer mu je on dal dobro minuto, zdaj je Pogačar sicer malo manj, 24 sekund, ampak je razpolovil prednost, ne, Vingegorjevo, ne, tako da, tako je. Evo, zdaj sta spet v bistvu optimalen razplet, ne. On je oblekel rumeno majico, zdaj v naslednjih dveh dneh ni variante, da bi jo zgubil, za pojede dom etapo, tudi vprašanje, ne? Če jo bo lahko zgubil, ne? Mislim, da se jo bo želel zgubiti, ker noče priti v pozicijo, da šprinta tja gor s Pogačarjama. Ne? Tako da, ja, zelo zanimivo. Ja, v bistvu zdaj še dobro, da sta dva malinkost bolj umirjena dneva pred nami, oziroma pred njimi, no? Nam je itak fino pred televizorjem to spremljati. Ampak ja, mislim, sklepam, da bo nedelja vseeno, če sta v bistvu ti dve etapi postregli z takšnimi razlikami oziroma s takšnim bojem med njima, mislim, da nas za nedeljo ne rabi skrbeti, da bi pa bila tisto zaspana etapa oziroma tako kot so včasih nekatere etape, ki so na papirju zelo težke, pa se potem ne uprizarja nekih bojev med kolesarji, ampak pride pač beg, ok, etapna zmaga kakšnega kolesarja iz bega, ki ga nismo pričakovali med GC kolesarji, pa tisti miren dan. Ja, se ta etapa je v bistvu relativno preprosta, ne, do zadnjega klanca. Sicer še kar razgibana, ampak prej ni nekih dolgih usponov, ne. Ne vem, 2/4 kategorije, 1/3 pa en zgleda kar tako zložen po profilu, ki ni kategoriziran, tako da ni nekih, mislim, da bi si kaj lahko neki ubežniki kar visoko prednost privozili, no, prednost se potem tam raztrga, sam bo moral, da bi ta prednost najbrž zelo visoka, vse en, ne. Ravno to. Zdaj, da se vrnem malinkost nazaj od strano tega boja, za trenutek je tam že mogoče v enem nekaj časa zgledalo, da bo pa Julian Alaphilippe tudi kaj prinesel domov, ne? Ampak se zadnje čase oziroma vsaj to sezono njegovi napadi kar hitro končajo oziroma po 5 minutah ali pa 10 minutah. Ja, se pa začne skoraj da voziti v Rikverc, tako kot Van Aert, ko je odvil tam predanje. Ja, dobro, sam Van Aert tega nobej ne more zameriti, ker je svoje delo upravo. Tako je, ja. Za Alaphilippa pa še koga, ne vem, jaz
Zadnjič, ne vem, sem to že omenil v našem podcastu. Poslušal sem sicer tekaški podcast Marka Robljaka. On je en tak... kaj je on? Tata, mata slovenskega teka. Ima tudi zelo dober podcast in ne vem, s kom sta ugotovila, no, da mislim, da glih z mojim sosedom, Klemnom Lavrenčakom, ki je sicer triatlonc pa tekaški trener, da maratonci, tekači, vrhunski, imajo samo nekaj maratonov v življenju, ker so dejansko vrhunski, potem se pa strošijo. Ne? Zelo tipično, ne vem, pozabil sem cifro, 4, 5, 6 jih oteče, potem se stroši. In ne vem, če ni zelo podobno, no, v kolesarstvu. Alaphilippe, ki je imel par genialnih sezona, ne, mogoče ima zdaj neko to težavo in ne, mogoče bi se mogel malo daljšo pauzo vzeti, ali kolikorkoli, ker to zdaj nikamor ne peda. Ne. Če Tono je v poprečju, vsi od njega ogromno pričakujejo, potem nas vedno znova razočara. Lefevre je najbrž vzbesana, ne, ker ga dobro plačuje, pa nič od njega nazaj ne dobi, tako da, ja. Mislim, ja, če se navežem na to tisti tur 2019, ko je bil večino časa v rumeni majci, ne, ko ga tudi nobeden ni mogel slečiti, pa so v bistvu vsi nekako samo čakali dan, ko se bo to zgodilo, ok, na koncu se je, ampak šele kasneje v Alpah, v bistvu vse ostale preizkuse pa je tako rekoč prestal, tudi tisti kronometer, ki mu je torej dala majca dodatno energijo, ne, dodatne vate v noge, to, kar imaš rad. To je bilo kaj, let preden je bil svetovni prvak, ne, kako je bilo. Tako da ja, on je imel, mislim, ja, ja, ja. Nekaj, ja, tiste 3-4 sezone nore, ne, zdaj pa nič od njega. Ja, omeniti je še treba... Sorry, ja, mogoče je treba omeniti Nilsen Paulusa, ki se je tudi dobro držal kasneje, pač potem ni več šlo, pa enako Mihal Kwiatkowski, ki je tudi v enem trenutku zgledal, da bo celo mogoče prišel dlje z Fantoma, potem ja, pa ga je v enem trenutku odrezalo. Ja, skodo za trobo, ja. Fasa, ja. 3 minute na konc. Ja, ta fight za pikčasto majico kar simpatičen. Jaz nisem v začetku etape gledal, pač Felix Gall ni prišel zraven in ne, sem pa se imel v bistvu odprto pot do pika, ampak ni pa ne vem koliko dober šprintal, ne, ker ne vem, ga enkrat ga je Guerreiro nastal. Dobro, on je danes imel pa svojo dirko s komolci pa z vsem stavljeno. Ja, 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 tega bija svoja Hansena je, ne vem sicer, kaj je ten delal. Mislim, ne vem, je bil tukaj mrtv, da ga je zanesel. Ne znam razložiti, ne, jaz tudi ne znam razložiti. Tega ne narediš, ne, to je res. Ja. Svinska poteza, da je po mojem bilo bolj po nesreč, kot kaj drugega, da so mu že vrteli malo. Tako da ne vem, ni glih genialno danes Paulus z dirko, no, je pa dovolj dobro, no, da je nazaj obleko majcev, ampak spet, že naslednja gorska se lahko vse spremeni, ampak ja, dobro zgleda, da se dejansko fajta za to majcev, to mi je vedno všeč. Pa te, vedno se nekako taktično na njo dirka, ne, moraš previdno odbirati tiste etape, kjer lahko veliko pik naberaš, pa pazi, da nekde rek do drug obek, pa pazi, da un ne gre, pa potem cela ekipa pokriva, ne vem, danes bi Jef pokrival vse, kar bi hotel Felix Galita, ne vem, in obratno. Tako da, tako ja, je. Super. Ja, zdaj, če na hitrco pogledava na generalno razvrstitev, torej Jonas Vingegaard, kot si že omenil v rumeni majci, Tadej za njim 25 sekund in pa potem Jay Hindley z minuto in 34. Četrto mesto Simon Yates, ki pa je že preko 3 minut in potem Carlos Rodriguez, Adam Yates, David Godu na 4 minutah. Ja, fantje se bodo res udarili za tretje mesto, ampak pač niso pa toliko nevarni za ta prva dva. Ja, se to smo že na začetku ocenjevali, pa je potem Hindley, če je res dobro vozil. Jonathan Wouters sem že včer omenil, je bil
vas navdušen, kako mu bo zdaj dala rumena majica moč. Mislim, malo te že da, ampak ne dost več, kot to, kot smo danes videli. Mislim, ja, najboljši od vseh ostalih. Ne? In, ne vem, njega bojo težko premagali. Pač minuta pa polma pred Simonom Jejcem. Simon Jejcem, ja. Mislim, za trenutek me je mogoče malo presenetilo, da je že na Turmaleju odpadel. Ne? Pričakoval sem... Tebe ni. Mene, mislim, jaz sem pričakoval, da bo na zadnjem klancu, ne? Da bo vseeno čez Turmale zdržal. Ja, ampak veš, on je napadl napolno, ne? Vingegaard. In ko to on naredi, odpadejo vsi razen Pogačarja. Ali pa tudi Pogačar odpade. No, pa davamo še olejševalno... Ja, pa davamo še olejševalno okoliščino, da je včeraj res bil cel dan v begu, ne? Tako da se mu je moglo nekje poznati. Ja, čeprav jaz mi včeraj ni pokuril dosti več energije kot ona dva, no. Vsej se je malo več že, no, ampak ja, dobro. Kolikorkoli, pomemben korak je naredil do tretjega mesta včeraj in mislim, da mu ga bojo težko vzeli, če bo vse posrečeno. Točno tako, ja. Točno tako. Mislim, upam vseeno, da se odpre boj, da bomo več bojev gledali, ne samo tistega za prvo in drugo mesto, ampak ja. Kaj bova rekla? Da upava, oziroma ne da upava, da sklepava, da je to zadnje izredno zasedanje tega tedna, ne? In da se potem v ponedeljek v živo vidimo in pokomentiramo, kaj se je dogajalo v nedeljo. Ali pa, če bo v nedeljo kaka eksplozija na pojde dom. Ja, to bo brez dvoma, ne, ampak... tako kot se ta tur odvija leto, se meni res všeč, ker ni bilo ene etape, ki bi bila dolgočasna. V redu, pač za šprinterske, lej, tisti, ki se pritožujejo, da so šprinterske etape dolgočasne, očitno ne poznajo kolesarstvo. Tako je, fajn je, da so. Vesel sem, da mi jutri ne bo treba gledati od ne vem kdaj, ampak zadnjih 15 minut. Ne? Oba šprinta, ki smo imeli do zdaj, sta bila vrhunska. Ne? Tako pa, mislim, sploh ta drugi tudi zaradi manj prijetnih peripetij, ampak ves čas nekaj preobrati in tako da mislim, da se ni zabati. Še nekaj, no. Meni grede, v meni sem pomislil, glede na to, koliko ene energije trošijo v prvem tednu, ne. Kakšni bojo proti koncu tura, ne. Točno, mislim, da bo to mrtvakov, bo to, da bo glava bolela. Se ne vem, ali danes so prišli vsi v kol sploh. Ja, mislim, da so prišli. Ja, Jakobsen 37 minut za ostanka, ne, v redu. Za, veš koliko, 4-5 minut je imel v rezerve, ne, ampak zelo zgodi se je začel tole. Mislim, ja, si mi vzel besede z jezika, da je gre komaj za šesto etapo, pa je že toliko dogajanja, da v bistvu so ta izredna zasedanja potrebna, ker bi drugače v ponedeljek bil to dvourni podcast brez težave. Ja, ali pa bi že vse pozabili do ponedeljka, ne? Ne bom rekel tega, ker mislim, ker bi dal ljudem ideje, a ne? Bi pol težil. Mislim, ja. Proti plačilo smo pa pripravljeni marsikaj narediti, a ne? A? Če ljudje plačajo. Lej, ja. Lej, to... Dobre stvari niso nikoli zastojne. Ja, seveda ne. Imamo pa tudi mi neko življenje, ne? Poleg kolesarstva in službe. Ne? Tako. Tako da. Ja, nič. Te prepuščam večeru ali pa noči, kakorkoli jemlješ tole uro. Pa se slišimo, vidimo pa vse ostalo, kar spada zraje. Čau, čau. Vidimo, druženje s teboj. Adio, čau. Enako, čau.